Dobra predstava, jaz mislim, da je tista predstava, ki je svoje sporočilo, ki ga namerava povedati, pove ljudem v gledališču. In kadar ljudje v gledališču, v parterju, doživijo tisto, zaradi česa sploh hodimo v gledališče, doživijo katarzo. Kadar preko junakov, ki so na odru, preko zgodbe, doživijo to osnovno očiščenje, zaradi česa pač sploh hodimo v gledališče. Je v recimo zadnjem času zanimanje za gledališče enako tistemu izpred desetletij? Jaz mislim, da to zanimanje v osnovi je zmeraj. Zdaj smo priča in vsem sortam krize. Zelo radi rečemo, da je finančna kriza, pa moralna kriza, pa kriza vrednot in tako naprej. Tako da gledališče ima tukaj v tem trenutku strašno veliko in odgovorno nalogo, vsaj jaz tako mislim. Seveda je pa zdaj, kamorkoli se obrneš, so neke dražljive vsebine. Pogledaš na internet, pogledaš na televizijo, pogledaš vse sorte stvari, ki se bleščijo. In seveda je tisto se najlažje odločiti. Najlažje je doma ostati pa malo poklikati po televiziji. Najlažje je pač tisto, kar ti, če si utrujen, najbolj paše, in sicer malo muzike ali pa malo se nasmejati, pa je. Najtežje oziroma težko je pa se odločiti za tisto, kar od tebe zahteva tudi nek angažma. Kljub temu, da se zavedaš, da to nosi za sabo mnoge, mnoge pozitivne stvari, ampak to je zelo težko. Resnica je, da je v gledališčih, jaz mislim, da se je zaradi te finančne krize rahlo zmanjšal obisk. Namreč to se kaže potem, da kadar imamo dan odprtih vrat, je recimo v drami vrsta čez cesto. Kar pomeni, da interesa je zelo veliko, denarja pa malo manj.